Sem dr. Rok Mihelič z Biotehnične fakultete Univerze v Ljubljani. Pred vami je simulacija padavin v obliki izdatne poletne nevihte in njen vpliv na tla iz vidika sposobnosti sprejemanja in upijanja vode. Pri tej simulaciji lahko zelo jasno plastično vidimo rezultat. Pokaže namreč, kakšna je razlika med dolgoletno konvencionalno oranimi tlemi in tlemi pri ohranitveni obdelavi oziroma pri kompostirni obdelavi. Za orana tla je značilno, da se vsaj enkrat do dvakrat letno zgornji sloj tal obrne in s tem poruši struktura tal. Že prve kapljice so razbile strukturne agregate in zamulile površino ter zaprle pore v tleh. Tako je bil vertikalni tok vode onemogočen in voda je skupaj s talnimi delci odtekla po površini. Dobimo izrazito erozijo. Če gnojimo in uporabljamo pesticide, jih lahko vodni tok skupaj s talnimi delci ali premesti do površinskih voda in povzroča onesnaženje, ali se po površini polja premesti v luže, kar povzroča neenakomerno porazdelitev snovi po površini polja. Za ohranitveno obdelavo je značilno, da premešamo plitev vrhni sloj 10 cm, a pri tem ohranimo organske ostanke blizu površine in na površini. Na ta način ustvarimo dobro armaturo, strukturo in dobro upojno tal. V teh tleh kljub močnemu nalivu ni erozije. Tudi po površini voda ni odtekala. Voda je odtekla vertikalno v tla, kjer je na voljo rastlinam.